Uspešen štart že zadnje današnje preizkušnje na stezi 4x300 metrov mešana štafeta, torej dva fanta, dve dekleti. Druga proga za Slovaško, tretja Mađarska, četrta Češka, peta proga Slovenija, šesta proga Hrvaška. Proti prvi predaj se bliža fantje, dekleta so že pripravljena na svojih stezah. Predaj da mislim brez težav, še vedno vse štafete v konkurenci. Skozi cilj sedaj drvijo štafete Češka, Mađarska, Hrvaška, mislim da v najboljšem položaju trenutno. Še skozi krivino na to pa proti prvi progi. Tele na koncu ravnine že čakajo. Fantje nove predaje. Dekleta proti drugi predaji, Čehi predajajo kot prvi, pa na to mislim, da Slovaki. Češka reprezentanca štafeta z 20 metri prednosti. Na zadnju pa izenačen boj za preostala odličja. Češka štafeta še vedno v vodstvu. Skozi cilj v zadnjem krogu proti zadnji predaj Slovenija in Mađarska na drugem in tretjem mestu. To bo ogorčen boj za odličja na koncu. Še dekleta v predaji tretji. Slovenci predajo kot drugi. Pa takoj za njimi mađarska reprezentanca, Čehi so si pritekli precejšno prednost, kakšnih 30 metrov imajo naskoka pred preostalimi štafetami, zdaj je Mađarska pred Slovenijo, tudi Slovaška pa se približuje še iz zavoja in ciljna ravnina. Prvo mesto je že oddano za reprezentanco Češke, zdaj pa odličen finiš za slovensko ekipo, ali bodo zdržali napad slovaške reprezentance. Še nekaj metrov imajo do cilja, to bo fotofiniš, a mislim, da Slovenija vseeno na drugem mestu, na tretjem pa na to štafeta Slovenija.